Epicenter Knez, zdaj še večji, še boljši, na novi lokaciji v Ljubljani, na Šmartinski 106. Ob otvoritvi nudimo neverjetno nizke cene za perzijske, indijske, nepalske tkane in tudi vse druge tepihe. Nudimo ročno izdelane preproge iz vseh koncev sveta, brezplačno svetovanje na domu ter ugodne plačilne pogoje. Torej, novo v Ljubljani, Tepih Center Knez, samo letečih nimamo. Vabljeni!